pozdravljeni vsi pikci in pikice, ki nas spremljate. Danes je že četrti dan Pikinega festivala. In prav danes bomo izvedeli, katere živali je Pika pripeljala vse tja iz Afrike. Ostanite z nami. Pika, tole je pa kar precej velika žival, a misliš, da je to res kdaj letelo? Ja, ampak a veš, to ni samo tale komar, kot zgleda. To je iz dveh živali skupaj in jaz prepustim telem našim gledalcem, da povejo, kaj bi lahko tole predstavljalo. No, jaz sem slišala, da si ti pripeljala komarje iz Afrike. Ja. Pa neke posebne, a ne? Ja, točno take, take, ko ful radi pikajo, ampak ne pikajo ne otrok, pa nobenega takega, ko je ful prijazen, pikajo samo moje gusarje, da so bolj pridni. Ha, pa tak nasplošno, veš, mene zelo velikrat pikne kakšen komar, a mogoče veš, kako zdravilo, ne vem, da moreš pojesti kaj, kakšen čili ali kaj pikantnega, da te ne. Pred tem, da te pikne, jaz mislim, da ni nobenega zdravila, ampak potem jaz mislim, da ima tamle naša zeliščarka eno tako posebno rožico, ko je pol gor na kapaš, pa je vse fajn, pa nič več ne srbi. No, ampak ene te živali tule v tem parku so precej velike, a misliš, da so pika polonice tudi tako velike, ki je v kakšnem gozdu? Ja, so, na otoku Niga, tam so ful velike pika polonice, je pa res, da so tam sloni ful majhni, tak da zdaj ne vem, a je to narobe svet, ali kaj tam to pomeni. Pa si še mogoče kakšno žival pripeljala iz Afrike? Ja, iz Afrike sem v Zemeljsko kraljestvo pripeljala leva, potem sem pripeljala še 100 noge. To so tudi v Zemeljskem kraljestvu. Pa pa ob Afriki je tako ful veliko morje, če mogoče niste vedeli. Sem pa pripeljala morskega psa. Ampak tudi morski pes ne, noben ga ne bo ugriznil, ampak si ga lahko date na glavo. Morate priti pogledati, o čem govorim. A misliš, da ta morski pes bi bil pripravljen kaj povedati o sebi? Ja, jaz mislim, da. Jaz mislim, da je najboljše, da ga grete v vodno kraljestvo iskati. A bi mi pokazala, kje je to? Ja, pet, gremo! O, oh, wow, kako pa ti lepo rišeš. A mogoče veš, katera rožica je to? Ne. No, jaz tudi, na žalost, ne. A mogoče se v šoli kaj učite o rastlinah pa živalih? Ja. Kera je pa tvoja najljubša žival? Pes. Kako pa to, da ravno pes? Zato, ker ga lahko sprehajaš, pa je srčka. Katera pa misliš, da je najmanjša žival na svetu? Žaba.
Kera misliš, da je največja žival na svetu? Kit največji. A, pa misliš, da ni kakšen slon, še mogoče malo večji? Ja, ja. Kera pa tvoja najljubša žival? Kon. A imaš mogoče doma kakšnega konja ali pa kako žival? Ne. Ne, pa bi si želela? Ja. Kjere živali pa še mogoče tako poznaš, da so bolj eksotične ali pa da jih ni pri nas? Panda, tiger, lev. Pa si predstavljaš, da bi tule med nami hodil en velik lev, a bi te bilo kaj strah? Malo. Kdo ti je pa naredil tak lepe pikice danes? Mami. Pa prideš rada na Pikin festival? Ja. Zakaj pa? Ker rada imam ustvarjanice, pa to lahko ne samo doma in potem se lahko doma igram. Kaj pa doma kaj ustvarjaš? Ja, tudi. Kaj pa? Ne vem, kaj iz papira, pa pa kaj iz poskusim ali pa kaj. Pa ne raje pa plešem. Res, kaj pa? Tak, jazz. Pika ples, ali bomo gliha prideš nazaj? Ravno se bomo naučili plesat. A nama boš pokazala en tak plesni gib, ko se ga lahko naučima? Ja. Okay. Je pretežkega. Ne. O redu. Uf. Okay. A zdaj mi dve ponovima. Zdaj ma. Na pet zram. Grem jaz, a greš ti v uno smer ali v kjero gremo? Grema. Jaz grem tja, ti pa tja. Okay, tri, okay. Dva, ena. Oh. Tada! A je bilo v redu? Ja. Hvala. A si pripravljen? V redu, dober dan, z vami Pika Nogavička. Jaz bom pa tega elefanta vprašala nekaj. Ali mogoče veš, to bo eno živalsko vprašanje, ali mogoče veš, katera žival ne more skočiti? Žival, ki ne more skočiti, je lenivec. Ja, ne, samo veš, lenivci ful počasi skočijo. Edina žival, ko ne more skočiti, je slon. A ste vi to vedeli? Še eno imam, tudi to boš pa zihar vedel. To je pa uganka. Taka majhna je, ja. Pa sive barve ponavadi, pa v luknji živi. Zajček. Ne. Rabiš eno pod vprašanje. Si rada je? Miš. Bravo, čestitam. Odlično. Kaj se zdaj tu dogaja? Roke bo malomla. Roke bo ta lomla. No, ne bom pa ne zlomla. Dobro, pazi, da ne boš prdno. Ja. Jaz sem nazadnje prdno, ko, je, ja, ne, ko me je Pika ravno, premagala. Ne, nič golofat, tekle je ravno. Golofat, ne golofat. Tri, dva, ena. Itak se Pika je najmočnejša na svetu, bravo, bravo, čestitam. Eto, a ja, joj, telefon imaš, en te kliče. Hiter se javno, no, nekdo te kliče. Kdo je? Kdo je? Tvoja mama. Res? Kaj pa pravi? Da si bil pa revden. Reči, da sem na Pikinem festivalu, pa da pridem do 9 zvečer domov. Na Pikinem festivalu je in pride do 9 zvečer domov. Pa reči, da imam rad. In da te ima rad. Pa reči, da imaš tudi ti rad, pa da ima Pika rada. Naj rečem, da te imam tudi jaz rad, pa Pika. Okay. Super, zdaj pa odlož. Ejoj, pozabil sem čestitati za rojstni dan. Zdaj zapoj. Pa če nimam, a veš. Ne, pa si bo gledala po televiziji, aha. Ne lahko zapoje. Vse najboljše za tvoj rojstni dan, draga gusarska mamica. Vse najboljše. A mogoče veš, kako se reče tej stvarci?
Telefon. A pa si že kdaj igral na kaj takega, ker ti kar dobro gre. Veš kaj jasno. A bo še kaj zapel mogoče zraven, mogoče Pikino pesem? Ne. No, Ana in Maja, a mogoče znata kako pesmico skupi zapet? Mogoče kaj v živalih, kak kuža pazi, ali pa kaj podobnega, znata? A bi jo zapela? Nemam kuža pazi. Kuža pazi, zrbko miga, stane leže, da starče dan. Kuža pazi, zrbko miga, stane leže, tačko dan. Hišo čuva, jezno laja, če nikogar ni doma. Ko pa jurček, cici, banče, koran rani, debko tat. O, super si to zapela. A veliko pojete v šoli? Kake pesmice pa? A je veliko v živalih? Ali mogoče tudi kaj o sončku pa dežku pa tak? Ja. Kjera je pa tvoja najljubša žival? Kon. Si bila mogoče na kaki delavnici danes? Pa so ti všeč te delavnice? Zakaj pa? Zato, ker ustvarjamo, sem nikoli še nisem šla. Komunalno podjetje Velenje se nam zdi zelo pomembno, da sodelujemo na festivalih, kot je Pikin festival in na dogodkih, na katerih sodelujejo predvsem otroci oziroma so namenjeni njim. Opažamo namreč, da so ravno otroci tisti, ki nas odrasle opozarjajo na naše napačno ravnanje. Tako naloga komunalnih podjetij namreč dlje časa ni več samo oskrba s komunalnimi dobrinami in storitvami, ampak tudi osveščanju o ohranjanju našega naravnega okolja in habitatov. Zato na teh prireditvah, na katerih sodelujemo, kot so recimo Pikin festival, sodelujemo tudi na Velenje mesto zdravja, potem pomagamo organizirati dan zdrave šole na osnovnih šolah in podobno. Poskušamo osveščati mlade, kako je pravilno ravnanje z našimi vodnimi viri, kako pomembno je in kako se v naravi vse naše napake odražajo. Glede na to, da so res mladi naša prihodnost in si te zadeve bolj zapomnijo in tudi nas opozarjajo na naše napake, obstaja še upanje, da bojo prihodni rodovi bolj smotrno ravnali z vodnimi viri in dobrinami nasploh. Pa Bina, vi ste v bistvu nekako navajena, da ste v stiku z otroki, da pišete pesmi za njih. V tem smislu, kako pa se vam danes vseeno zdi, ko pa je toliko otrok na enem mestu? Pravzaprav je, moram reči, ker tega nisem glih vajena, ker v bistvu razen, če grem na šole, ne, recimo tako v neposrednem stiku, zdaj nisem. Ne, tako, ne, razen kolikor pač
svojim vnučkom in tako, ne. Ampak večinoma se posvečam pisanju, ne, tako da, ko pač grem na nastope, ne. Ampak kaj tazga, ko je tole, to pa je za mene, ja, pač v glavnem presenečenje totalno, ne. No, vemo, da ne samo, da pišete, ampak tudi ustvarjate na drugačne načine. Odkot pa vam ta navdiha? Začutite neko potrebo in jo potem morate spraviti na papiru, kakršnikoli obliki? Pravzaprav ni ravno tako. Ne. To so pa če ne take, bi rekla, fame, ne, ki ne držijo glih točno tako. Ne. Ne vem, v bistvu, jaz mislim, da tisto pravo pisanje je tisto, ko prije tako spontano. Brez nekega predomišljanja, bom napisal ali pa moram ali pa karkoli, ne. Pač nekje na neki točki te dohiti. Mene recimo je dohitelo čisto, bi rekla, iz praktičnih razlogov, v narekovaj, ko sem imela otroško gledališče, ne, na šoli in sem pač ogromno predstav z otroki delala in potem se je zgodilo, da recimo na nekih točkah mi je zmanjkalo tekstov, ki bi bili primerni za tisto mojo predstavo, ki sem jo jaz imela pač v glavi. Ne. In sem potem enostavno dopisala, ne, pa nobenemu povedala. Pa še drugič dopisala, pa tretjič dopisala. In pa me je zelo to moj scenograf, akademski kipar Franz Purg, ki je danes svetovno znani kipar v Londonu, je rekel, veš kaj, Bina, zakaj pa ti nič ne objaviš? Sem rekla, zakaj bi objavila? Je rekel, vse vem, da pišeš tole ti, ne? Blazni je dober objav. A ne, ne, jaz sem še kar čakala pa čakala, še lepo čez nekaj let. Jaz se prav čudim zdaj avtorjem, ki napišejo eno vrstico, ne, pa jo hočejo takoj plasirati, pa knjigo imeti, pa to. To je meni nepojmljivo, ne. Mislim, meni se zdi, da mora stvar dozoreti, ne, do neke točke, da ima neko literarno vrednost. No, nekje sem prebrala, da si tudi izmišljate besede. A je to mogoče res? Ker namreč pika si ustvarja svoje besede in svoje besedišče. To pravzaprav je lastnost vsakega ustvarjalca z besedo, ne, se pravi pisatelja ali pesnika, to ni nič posebnega. Tem izmišljenim besedam, kot pravite, se reče strokovno neologizmi, ne. Ampak seveda zato je treba neko določeno predznanje o sintaksi, o jeziku, ker si ne moreš kar tako neki povprek zmisliti, ne, razen za hec, ne. Ampak če pa gre to v literaturo, mora biti pa nek pomen, ne. Se pravi, da mora iz nekega korena besede izvirati in nositi nek nov naboj, ne, ker potem te neologizmi počasi prihajajo v slovar slovenskega jezika, ne, tako da. No, pika si je za letošnji festival izbrala bolj živalsko tematiko, pa vas bom čist osnovno vprašala, a imate mogoče najljubšo žival? Najljubša žival, ja, zdaj bi bila moja muca grozno žalostna, če bi rekla, da ni muca moja najljubša žival. Muce sem imela zmeraj, kuške sem imela zmeraj doma, zdaj imam samo muco. Jaz moram reči, da sem grozen živaloljubec, tako da... ja, mogoče bi ostala pri mucah, pa pri kuških, pa pri konjih, ne, če tako te domače bolj, ne, udomačene, ampak zelo ljubke so mi krave, zelo srčka niso mi prašički, ker so zelo pametni, da ne govorimo o fantastičnih divjih živalih, obožujem delfine, obožujem prosto plavajoče kite, grozno mi je, da jih lovijo, skratka šla bi v borbo proti lovcem. Kaj pa ti ustvarjaš? Jaz pa bom narisil neko čebelo. To si pa zelo dobro začel risati. A si že kdaj narisal kakšno čebelo? Sem večkrat. So ti najbolj všeč čebele ali mogoče še kake druge živali? Meni je pa pes najbolj všeč. Nisem tako v okusu čebele. Enkrat me je piknala v čelo, pa nisem vedel, kaj bi
Ampak verjetno te ni zanalašča, ne? Se veš, da čebelice so kar pridne živalice. Vem, nisem jo, jaz sem jo sigurno, sem kaj delal tam, pa sem jo zmotil, pa me je piknala po nesreči. Kaj boš pa naredil, ko boš dokončal tole skico s finčnikom? Polje bom pa pobarval. Pa že veš kaj, kam boš potem to obesil doma? Vem, na steno bom pribil. Moram vas vprašati vprašanje, ki si ga postavljamo vsako leto. Ali nam bo uspelo spraviti Piko v šolo? Ja, jaz sem bil zdajle v knjižnici s Piko in sem ugotovil, da je znala prebrati naslov Gosenica. Zdaj pa punca je bistra, pa nisem prepričan, a je videla narisano gosenico, ali je res se naučila prebrati. Leto sva se dogovorila, da bo 4x po 2 uri v šoli, ampak danes mi je priznala, da je bila doslej samo 2x po 1. Ampak napreduje. Mi je pa Pika omenila, da ste veliko živali pripeljali iz Afrike. Kako pa vam je uspelo vse te živali spraviti na eno ladjo? Ja, ni bilo lahko. Zato, ker se vedno kregajo nekaj, ampak če znam komandirati 50 gusarjev, je bilo živalmi precej lažje. Kdo pa vas je naučil igrati na harmoniko? Ja, to pa tek ob večerih vzamemo v roke, kaj pa zaigramo, če je, seveda, če je morje mirno, drugače se pa borimo z njim. Vidim, da boš ustvarila eno zelo veliko žirafo. Ja. Pa kaj je najbolj značilno za žirafe? Pike. Ja, pa kaj še? Da so rumene. Zdaj pa ne vem. Kaj pa vrat? Ja, to tu. A bo imela tvoja žirafa tudi rokice pa nogice, ali kako bo potem to? Ne, tako je daš gor, pa imaš tako lut. Pa si že veliko delavnic obiskala danes? Ne, še na nobena nisem šla, ampak sem v tem tednu že naredila skoraj cel Pikin festival. A res? Hodiš vsako leto na Pikin festival? Ja. Zakaj pa? Ker mi je fajn delavnice pa čala pinke. A poješ veliko palačink? Ja. Kaj pa z mamico, doma jih speče takdaj? Ja. Kakšne imaš pa najraje, s čim? Z Nutello. Kake pa misliš, da ima Pika najraje? Misliš, da jih zna narediti sama? Ja. Ja, mislim, da jih zna narediti sama. A bereš mogoče veliko knjig? V Piki nogavički ne, ampak drugače pa ja. Kakšne so ti pa najbolj všeč? V kakšnih živalih, mogoče gusarjih, kaj podobnega? Živali.
Joj, to se tak slabo sliši, bolj na glas bo treba. A ste da? Zdaj mi pa že kričite. Se usedla na stol, pa sem prebrala tole knjigo. Jaz ti sploh nič ne verjamem, ker ti sploh ne bereš. Ampak si verjetno pogledala ilustracije, tele risbice. To sem hotla povedati, sem, a veš, lep se sliši, če rečem, da sem prebrala tole. Aha, to pa res, to pa res, ja. No, Pika, Pika, v tvojem koledarju za danes piše županov sprejem za prvošolčke. In men se zdi, da je tukaj ena napaka. Ker je Pika županja. To pomeni, da bi moralo pisati županin sprejem za prvošolčke. Kaj pa zdaj? Hm? Ja. Kaj pa, če so se sam zmotili, pa so eno besedo pozabili? Kaj, če so mislili bivšega župana? Bivšega? Ja, Bojana, ko je bil nedelo tukaj, na tetmo odru. Bivš, ja, točno. A mislite, da je to to? Ne, da je Pika županja. Ja, Pika je županja, ja, ampak imamo zdaj tudi za tale teden bivšega župana in bivši župan vam je zdaj pripravil eno presenečenje in to presenečenje je tale čudovita knjiga. Ne dobite je še, dokler ne pride naš bivši župan gor. Pika županja, povab ga na oder. Gospod, bivši župan, kar na oder, tule med slonja rilca. Pa jaz ti dam moj mikrofon, če hočeš. Ne, tule ga ima, ko je velik. Aja. Ja. Dobar ste na ocenu. Ha, vidiš, sve smo smerili. Živjo. Opala, dejmo en aplauz Bojanu. Bravo, Bojan. Pozdravljeni, pozdravljeni moji mladi prijatelji, prijateljice. Vsi, ki ste se odzvali po vabilu, nekaj mi povete, a ste bili danes v šoli? Pika, kaj pa ti? Ja, ne. Jaz sem bila kar tukaj na Pikinem festivalu, pa sem jih čakala cel dan, da so prišli sem. A mislite, da Pika hodi v šolo? Ja, pa hodi v šolo. Pika gre v šolo na telovadbo, pa na malco. Ja. Pa ko so počitnice, takrat tu pridem. A ja, takrat ni šole. A ja, ja. To je na tem vašem otoku Niga, ali ne? Tuka taka. Imamo zdaj dva, ja. Niga pa tuka taka. Taka tuka. Koliko prvošolcev se je to leto odločilo prestopiti šolska vrata in kaj so dobili na podelitvi? Mislim, da je številka natančno 372, kar je 20 več kot lansko leto. To je dober podatek, veselim se, da je vsako leto več otrok, tudi v prvem razredu. In za darilo so dobili knjigo Želva Bogdana. To je knjigica, ki jih bo popeljala preko prvih črk, preko prvih neznank, besed, stavkov v življenje, ki bo pomenilo izobraževanje, ki bo pomenilo, da bodo na koncu lahko dosegli svoj življenjski cilj. Jih bo pa spominjala na Piko in na ta srečen dan, ko so pravzaprav začeli obiskovati šolske klopi. No, povedali ste, da so dobili otroki knjigo z naslovom Želvica Bogdana. Se vam zdi, da je tudi Pika takšna bolj želvica, glede na to, kako počasi se ona spravlja v šolo? Ja, lahko bi bila dobra prispodoba, ker tudi za želvo nisem slišal, da bi hodila v šolo. Tudi Pika ne hodi in približno tako hitro se pomika proti šoli kot želva. Pa več korakov nazaj kot naprej. V oklepi pa seveda služi za zaščito. Piki pa otroci, ki so okrog nje in zaradi teh otrok, te množice, seveda kakšen red in disciplina do nje ne pridejo. No, letošnji festival je bolj živalsko obarvan. Kaj pa vi, če bi lahko bili žival? Katera bi bili? Oh, to je pa dobro vprašanje. Kaj pa vem? Včasih se mi zdi, da sem najbliže konju. Ampak ne bom povedal, zakaj. Katere živali se pa mogoče bojite ali pa imate najraje, recimo? Ne maram, če je to pravi izraz kač, recimo. Drugače se pa ne bojim. Verjetno bi se bal, če bi se srečal z divjimi živalmi. Včasih so in pogosto v življenju ljudje veliko bolj nevarni kot živali. To se je pokazalo skozi zgodovino.
Tako da je prav, da živalmi lepo ravnamo, jih ohranjamo, ohranjamo njihove vrste, ki počasi izumirajo in da imajo otroci možnost poznati različne živali. Danes se dogaja, da veliko otrok pravzaprav živali ne pozna več, živijo v mestih, v velemestih, kjer živali ne srečujejo, na podeželje se redko podajajo in Pikin festival je tudi priložnost, da naši mladi, ki živijo v mestu, spoznajo tudi domače živali in seveda vse ostale živali v živalskem kraljestvu, kakor mu radi rečemo. Pa imate morda doma kakšno žival? Ja, imam, oziroma imamo, bo pravilno. Papigo že kar 25 let, kuška oziroma labradorko Foxy, ki šteje 9 let in z nami je tudi muca Biba, ki pa šteje 12 let, tako da veliko živali je v moji bližini tudi popoldne. Še zapela, pa že petko dajeta kot velike zvezde. Najprej boš zapela, potem boš petke dajo. In zdaj, ko vi nastopate, ko rečem zebe, kako te zebe, kako narediš kot te zebe? Kako narediš kot te zebe? Kako vi narediš kot te zebe? Gremo! Če bi od mrazu izvilo, bi na meni stopil in cvetja. Poletja, gremo zeb nas, zebe, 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 da mi prestopreme, zebe, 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 da je joj, zdaj pa ste vi, zebe, zebe, da mi prestopreme, bunde, priraj, običajno, tako je še enkrat. Zebe, zebe, zebe brez potrebe, bunde, trinaj, in gremo še enkrat, eno zebe, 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 da ni brez potrebe, zebe, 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 da je jo, zebe, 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 da ni brez potrebe, bunde, trinaj, običajo brez potrebe. Tako, danes smo doživeli kar veliko dogodivščin, ampak jih še nikakor ni konec. Pridružite se nam jutri na najbolj pikastem festivalu na svetu. Ob 18. uri na VTV vaši televiziji. Adio!